Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v dnevnem pregledu najzanimivejšega dogajanja na Celjskem v oddaji Dogodki dneva. V Slovenskih Konjicah ob občinskem prazniku podelili letošnja občinska priznanja. V Gorici pri Slivnici začetek usposabljanja druge skupine Poni Savinska. Tomos društvo Srečko ti pripravilo razstavo Tomosovih motorjev. V Štorah do nedelje teniški turnir z nagradnim skladom 15.000 ameriških dolarjev. V občini Slovenske Konjice so proslavili 30. rojstni dan. Na osrednji slovesnosti ob občinskem prazniku je župan Darko Ratajc podelil 3 občinske grbe in nagrado občine. Kot pomembne dosežke zadnjega leta dni je izpostavil gradnjo protipoplavnih nasipov v Zbelovem, obnovo osnovne šole pod goro in nakup avtolestve. Na zadnji junijski dan je občina Slovenske Konjice praznovala občinski praznik. Na svečani seji občinskega sveta so s priznanji nagradili občanke in občane, ki so izstopali v preteklem letu in občino ponosno predstavljali drugim. Ja, zagotovo vsi si zaslužijo ta priznanja. Torej Renata Gabrovec dolgo leta, 20 let vodi praktično Rdeči križ Slovenske Konjice kot sekretarka in njen prispevek k temu humanitarnemu delu v naši občini je izjemno veliko. Jože Tominšek je dolgoletni promotor in tudi strokovni vodja na nek način razvoja vinarstva v našem okolju, torej ima velike zasluge, da pijemo v Konjicah odlična vina. In pa moj predhodnik, župan, gospod Miran Gorinšek, je nedvomno si tudi zaslužil svojega. Torej smo izjemno veseli in ponosni na vse prejemnike nagradnih priznanj. Nogometno društvo Dravinja, ki je bilo ustanovljeno leta 1934, je ključni akter v slovenskem nogometu, so zapisali ob razložitvi ob podelitvi nagrade občine. Priznani župana pa sta prejela Tim Marovt, ki mu je pri 11 letih življenje zavedno spremenila nesreča med surfanjem na Havajih. Z močjo volje je dokazal, da je z odločnostjo mogoče premagati tudi najtežje ovire. Rok Žnidaršič pa je arhitekt, ki se je svojim delom uveljavil kot eden vodilnih strokovnjakov na področju trajnostne arhitekture in urbanega razvoja. Kaj pa so po prireditvi povedali prejemniki grbov? Glejte, to je res iz srca sem hvaležna, da so prepoznali tudi v Rdečem križu, da živim Rdeči križ. Resnično se razdajam pri svojem delu in ni mi žal, ker to ni samo moja služba, to je moje poslanstvo. Rdeči križ se ukvarja z marsikaterimi dejavnosti. Največ nam seveda vzame socialna dejavnost v vseh ozirih. V preteklem letu seveda tudi elementarne nesreče. Zbirali smo za družino iz Vitanja, šli pomagati na Koroško, šli pomagati na Savinjsko dolino, tako da dela ne zmanjka. Veste, kak je včasih to tako reče, da pač je to klišejsko, ne? Da si hvaležen, pa spodbuda za naprej, pa take stvari. Glede na to, da nisem več najbolj mlad, za naprej nekako vem približno, kako bom življenje nadaljeval, zagotovo ob vinu in vinogradu. Ne? In pa ob dobesedno ob ljudeh, ki so pozitivni, ki na življenje dobro gledajo. Drugač pa takšna pozornost zagotovo je ena nagrada za delo, ki pa bom rekel, ko smo začeli s tem društvom, ne, ali pa da bi človek, ki je začel z enim takim prostovoljnim delom, kar to absolutno je in vzame ogromno časa, dejansko takrat ne razmišljaš, da boš dobil kako nagrado. Ne. V bistvu je to priznanje, da dosedanje delo, življenje v tej lokalni skupnosti je prineslo neke uspehe, neke sadove. Še posebej je bilo presenečenje letošnje leto ravno zato, ker bo konec leta že 6 let, kar nisem več župan tukaj, pa še vendar kljub temu še vedno lokalna skupnost priznava oziroma prepoznava to delo, ki je bilo upravljeno. Konjiški župan Darko Ratajc je v govor dotaknil tudi številnih projektov, ki jih je občina izpeljala v lanskem letu in se ozrl tudi v prihodnost. Torej, v preteklem letu smo kar nekaj velikih projektov skupaj z državo in pa tudi s podjetniki izpeljali, torej protipoplavni nasip iz Belovo, obrtna cona Tepanje, to je 12 hektarov novih površin za gradnjo industrijskih objektov, potem obnova šole v Dravinji gre počasi koncu.
nakup avtolestve, ne, tudi to je velik prispevek, in pa seveda še veliko manjših, pomembnih, ki izboljšuje kvaliteto življenja naše občine. Ja, seveda, sedaj pripravljamo projekte za prihodnje, torej mi imamo trenutno približno 100 projektov v izdelavi, v pripravi, njihove vrednosti preko 30 milijonov evrov. Torej še v letošnjem letu ali pa naslednje leto bomo začeli izgradnjo igrišča v Ločah, torej na Livadi, obnova oziroma dograditev prizidka v Žičah pri osnovni šoli, potem obnova dvorca Trebnik, tudi to je, in pa seveda tudi klasično, torej vlaganje infrastrukture in pa v lokalne ceste in javne poti. 11 udeležencev druge skupine Poni Savinska podjetno nad izzive je v Gorici pri Slivnici včeraj začelo 4-mesečno usposabljanje, ki je namenjeno vsem potencialnim podjetnikom iz vseh občin Savinske statistične regije. Izobraževanje bodo izvedli v prostorih podjetniškega inkubatorja Aurea. Potem, ko je prva skupina v okviru projekta Poni Savinska konec maja v Celju zaključila svoje 4-mesečno usposabljanje ter predstavila svoje podjetniške ideje, je včeraj z delom v Gorici pri Slivnici začela druga skupina. Gre za v bistvu en zelo intenziven program podjetniškega usposabljanja. Urnik imajo udeleženci kar precej natrpan, ker v bistvu v 4 mesece nekako sklačimo čim več podjetniških vsebin, notranjega mentoriranja, zunanjega mentoriranja. Delamo z različnimi zunanjimi izvajalci, ki udeležencem nudijo čim več znanja, kar se tiče podjetništva, tako da vsi udeleženci prve skupine so skupino zaključili, nekaj podjetij je že bilo odprtih, nekaj pa računamo, da jih še bo. Projekt Poni Savinska je namenjen vsem potencialnim podjetnikom iz 31 občin Savinske regije. V občini Šentjur so zadovoljni, da lahko v podjetniškem inkubatorju Aurea gostijo udeležence druge skupine. Zelo sem vesel, da se del programa izvaja tudi v naši občini, v tem našem podjetniškem inkubatorju, ki bi ravno zaradi tega tudi ustanovljen oziroma zgrajen, da se dogaja takšni dogodki in seveda s tem na nek način spodbujamo podjetništvo, ker tako kot sem prej povedal, podjetništvo in pa gospodarstvo so tiste ključne stvari, ki seveda vplivajo na naša življenja, tako na razvoj države, na razvoj regije, na razvoj občine, če želite, in pa seveda tudi na, bom rekel, potem ne nazadnje tudi na same socialne stvari, ki se pri nas odvijajo in jaz sem, lahko rečem, res vesel, da bojo ti inkubiranci, ki so danes nastopili za tem drugi rundi programa, tudi našli prostor tukaj in da bodo seveda svoje podjetniške ideje razvili in se seveda tudi pri tem naučili, bom rekel, tistih osnov na nek način podjetništva, kar jim bo seveda prav prišlo v življenju in to samo bogati našo družbo in upam in želim, da bo tega seveda tudi čim več. Ne nazadnje smo občine podprli ta projekt tudi z evropskimi sredstvi, tako da verjamem, da je to pravo odločitev in da bomo tudi v bodoče sledili, bom rekel, tovrstnim ciljem in seveda zagotavljali možnosti in odpirali možnosti tako za startupe, kako tudi, bom rekel, za kakšne druge stvari, ki se navezujejo na gospodarstvo. Nekateri udeleženci druge skupine so nam pojasnili razloge, zaradi katerih so se prijavili v projekt Poni Savinska. Jaz sem arhitektka po poklicu in razvijam majhne sonaravne hiške, ki bi jih rada začela tržiti v Sloveniji. Te hiške so lesene in imajo prihodnost v tem, da bi se potem lahko uporabljala v vseh, kjer bi lahko ljudje živeli sonaravno in v sožitju z naravo in v povezavi z neko skupnost, v kateri živijo somišljeniki. Rada bi začela to predvsem zaradi tega, ta Poni projekt, zaradi tega, ker se rabim malo bolj povezovati z svojo lokalno skupnostjo, z slovenskimi podjetniškimi različnimi ustvarjalci in bi rada tudi preko tega se naučila več o podjetnosti, o tem, kako priti na trg na slovenskem tržišču. Prijavila sem se z idejo v bistvu razvoja lastne blagovne znamke na področju modnega oblikovanja in tudi artizan knjigoveštva. Od tega programa pričakujem ne samo lansiranje minimalnega produkta, ampak tudi že prodor na trg in kasneje ob koncu programa tudi nekakšno uveljavitev v slovenskem, morda pa tudi v mednarodnem prostoru.
Do leta 2028 bo regionalna razvojna agencija Savinjske regije izpeljala 10 usposabljanj v programu Poni Savinjska skupno 106 udeleženci. Vsaka skupina traja 4 mesece, potem imamo en mesec pauze, zato da tisto zaključimo in štartamo za novo. Selili pa se bomo po Savinjski regiji. Prva skupina, tako kot rečeno, je bila v Celju, druga skupina zdaj tukaj na Kozjanskem, v Gorici pri Slivnici, v podjetniškem inkubatorju Aureja. Tretja skupina štarta 1. decembra v Nazarjih v Saša regiji. Še za nekaj minut ostanemo v Gorici pri Slivnici, kjer je Tomos Društvo Srečkoti v tamkajšnjem kulturnem domu pripravilo 3-dnevno razstavo o motorju znamke Tomos. Obiskovalci so si lahko ogledali več kot 70 motorjev in nekaj delovnih strojev. Imeli smo na razstavi 70 motorjev, različnih normalno. Večina je bila motorjev z našega društva, nekaj smo imeli tudi sposojenih, zraven pa tudi 10 delovnih strojev. To so bili razno razni stroji za opravila, rečemo, od vrtanja do kopalnika, do tudi Tomos motorja za čovn, tako da tega je bilo kar ogromno. Udeleženci so prišli od daleč tudi, ker nekaj po celi Sloveniji bi lahko rekel, ker imamo tudi teh društev, ker dosti Tomosov in pridijo seveda tudi oni nam malo goste in pogledati, kar tudi mi vrnemo, ko imajo oni kakve dogajanje. Namen ohranjanja kulturne dediščine Tomos, našega, bi rekli, včasih zelo uspešnega podjetja, ne? Tako da to smo, predvsem pa tudi, to je bilo v sklopu Šentjurskega poletja tudi mišljeno, ne? Tako da smo pač se potrudili pa priredili, kar se je dal najboljše. Ne? Tomos je tudi izdeloval kar dost delovnih strojev, mi smo jih imeli seveda 10 trenutno na razstavi, obstaja jih še sigurno, bi rekli, skoraj 10 takšnih, kjer jih so zelo redki. Kar so bili te delovni stroji zelo, zelo včasih uporabni, no, tako da zdaj so pa tako, nekateri še, nekateri so pa bolj za razstave. No. Imamo od črpalke do freze multikultivatorja Tomosovega, do vrtanja za izvrtine. Jaz imam celo Tomos čovn, no, motor za Tomos čovn, to so tudi izdelovali. Pa še marsikaj tako. A ja, vlečnica Tomos, to je tudi zelo popularna bila včasih, ko je še bilo dosti snega. Imeli smo tudi notri v dvorani pač predstavitev, kako se je poteka obnova motorja, tudi ohišja motorja, agregata dejansko, no. Tako da je eden, dve ure malo prikazoval, kako se to pač skupaj se stavlja in razstavlja. Imeli smo še malo zabavnega programa, tudi imel sigurno pogostitev gostov, tako da vse, vsega je bilo, no. V Štorah so se včeraj začele kvalifikacije za teniški turnir VTT Štore Green Steel Open 2024 z nagradnim skladom 15.000 ameriških dolarjev. Veliki finale bo na sporedu nedeljo ob 10. uri dopoldan, med 60 igralci pa velja izpostaviti 17-letnega Italijana Lorenza Carbonija, ki je letos igral polfinalu mladinskega Roland Garroja. Letos je drugi turnir v Štorah, prijavljenih je cirka 60 tekmovalcev, igralcev, z treh celin, 16 držav. Za primer, če povem, lani je bil prvi nosilec nekje okrog 650. mesta, letos je 440. in je nekje 7-8 igralcev rangiranih više, kot je bil lanski prvi nosilec. Ne? Tako da je turnir, kar se tega tiče, na precej višjem nivoju. Sodelovalo bo približno 14-15 slovenskih igralcev, zdaj malo odvisno tudi, če bo še kdo prišel čez kvalifikacije. Tako da, ja, udeležba in sam turnir je na višji kvalitetni ravni. V vodstvu občine Štore so se za organizacijo teniškega turnirja z nagradnim skladom 15.000 ameriških dolarjev prvič odločili v lanskem letu. Letos so nivo organizacije dvignili še na višjo raven. Štore v preteklosti znano po nogometu, tudi košarke, rokometu, da smo se lani odločili za ta prvi turnir ITF-a. Res je, lani je bilo več dela, več priprave igrič, vsega, kar je potrebovalo za organizacijo turnirja.
Res je bila pa to, lahko reče, velika reklama za Štore po celi Sloveniji, tudi po svetu, in smo to leto, brez seveda športne društva Kovine, brez Andreja kot direktor z ekipo, ne bi šlo, in seveda tudi za organizacijo in pozvanje Steniške zveze Slovenije s Slovenskimi železnicami, v glavnem smo odločili, da tudi letos organiziramo, pripeljamo igralce celega sveta. Moramo reči, no, da sem podporni šport, ali ni prav, da omogočimo tem mlajšim igralcem nekako preboj na svetovno turnirje, lestvico, in mogoče to je en pokazatelj, mi smo v teh turnirjih najmanjša občina, tudi ostali občin, da omogočijo našim igralcem, da igrajo doma, da ne birajo točke doma, da lahko potem se uvrčajo na glavne turnirje tudi po Evropi in po svetu. Med nastopajočimi ne bo tekmovalcev kluba organizatorja. Domačin Lun Obrul je nastop moral odpovedati zaradi poškodbe prsta. Sem imel malo smole. Prejšnji petek se mi je na ligaški tekmi v bistvu pripetila nesreča in sem, kako bi rekel, zdrsnil pri servisu in padel direktno na prst, tako da se mi je odkrušil delček kosti. In seveda so zdravniki odsvetovali igranje, sam sem si seveda zelo želel nastopati tukaj v Štorah, ampak ja, vseeno pa si ne želim nekih dolgotrajnih posledic in vseeno vem, da se to more poceliti prvo, pa potem lahko pridem nazaj na teniško igrišče. Tako da ja bi pa vseeno rekel, da tukaj v Štorah res se vidi, da si vsi želijo in da so organizatorji pripravili že lansko leto in tudi letos, verjamem, da bodo en odličen turnir, igralci so zadovoljni, igrišča so dobra, tako da bi rekel, da nasplošno, če bo vreme zdržalo, se ne bojim, da bo to en res uspešen turnir. Obrul se je lani preselil v Združene države Amerike, kjer v NCAA ligi študira in igra na Univerzi Alabama. Sam bi rekel, da je bilo zelo uspešno prvo leto. Postal sem v bistvu, kot bi rekel, novinec leta za mojo šolo in pa potem tudi z ekipo smo osvojili konferenco, pa se uvrstili na NCAA zaključni turnir, kjer je najboljši 64 ekip, tako da ja, v bistvu bi rekel, sansko prvo leto, res od januarja do maja, vsak teden tekme, potovanja, zelo natrpan urnik, ampak ja, moram reči, da sem res zadovoljen tam in v bistvu sem vesel, ko sem doma, pa po drugi strani tudi komaj čakam, da se vrnem tja. Organizacija takšnih turnirjev prispeva k dvigu zanimanja za to športno panogo v kraju, pravijo v klubu organizatorju, teniškem klubu Kovinar Štore. Moram reči, da ko smo šli s tem turnirjem, je bilo velika skepsa, nepoznavanje lokalnega prebivalstva. Zdaj pa vidimo tudi ljudje, ki se nikoli niso nekako videli v tenisu ali sodelovali v tenisu, da jih zanima, sprašujejo in prihajajo si ogledovati tekme. Ne. Kar se tiče pa mlajših, je tudi, moram reči, da zdaj nekako konstantno v naši teniški šoli cirka 15 otrok, ki konstantno se udeležujejo treningov in tudi moram reči, da letos smo dobili prvo, bom rekel, tekmovalko, ne, ki je pripravljena malo več časa nameniti tenisu in poskusiti v tekmovalnem tenisu. Teniška zveza Slovenije bo letos v Sloveniji organizirala 23 VTT turnirjev z nagradnim skladom $15,000. Turnir v Štorah je 11. po vrsti. Po noči se bo od zahoda postopno pooblačilo. Proti jutru lahko ponekod na zahodu rahlo dežuje. Najniže jutranje temperature bodo od 10 do 14, na Primorskem do 17 stopinj. Jutri dopoldne bo pretežno oblačno. Čez dan se bo delno zjasnilo, v hribovitem svetu na severu države bo nastalo nekaj ploh. Najviše dnevne temperature bodo od 20 do 25 stopinj. V noči na četrtek bo na severu države prehodno deževalo, čez dan se bo jasnilo, nastale bodo posamezne plohe. V petek bo delno jasno, še bodo nastale posamezne plohe. To je bil pregled najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem. Spremljali ste oddajo Dogodki dneva. Hvala za pozornost, bodite z nami znova jutri. Lep pozdrav.